morske miške in zvezde. Bila je zima in male morske miške so trdno spale na svoji ladji z imenom Morski ježek. Zunaj pa je, mehko kot cvetni listi, padal sneg. Gabi se je nenadoma prebudila. Ljubica, pridi, je zašepetala mama Silva. Nekaj ti moram pokazati. Gabi je z bratom Vilijem stekla na krov in presenečeno zacvilila. Na nebu je bilo polno zvezdnih utrinkov. Kaj se dogaja z zvezdami? Kam padajo? Stric Stresnik je dejal: vsako leto, ko pride zima, nastane prava ploha zvezdnih utrinkov. Te zvezde so drobci čarovnije, poslani z neba, da varujejo morske miške. Razsvetljujejo naše domove in nas vodijo skozi nevihto in sneg. Naša družina pa ima nalogo, da jih pobere. Miške so se zavile v mehke šale in se odpravile v noč. Valovi so poskakovali in se vrtinčili, ko so veslale proti obali. Gabi se je kar tresla od razburjenja. Pogumna moraš biti, Piki, je zašepetala svoji najljubši igrački. Na zelo pomembno pot gremo. Vaške miške so prihitele na obalo, da bi jih pozdravile. Tu imate košare, gospod Tresnik, je rekel Andraž. A pohiteti morate, bliža se strašna nevihta. Stric Stresnik, Silva, Vili in Gabi so se trudoma vzpenjali po zasneženem griču. Veter je zavijal okrog njih in snežinke so se vrtinčile po temnem nebu. Gabi je prijela Vilija za roko. To je bila njihova zelo posebna pustolovščina. Nazadnje so miške le prispele na jaso, kjer je na tleh ležalo na stotine zvezd, ki so se v snegu svetile kot plemeniti dragulji. Vili je zajel sapo in oči so mu zažarele. Gabi je z obema tačkoma prijela sijočo zvezdo. Mama, mama, poglej, je zacvilila. Pohitimo, je zaklical stric Stresnik. Nevihta postaja vse hujša. Hitro moramo pobrati vse zvezde in se vrniti. Gabi je hitela sem ter tja in njena košara je bila vedno bolj polna zvezd. Šla je vse dlje in dlje, odločena, da bo našla prav vse zvezde. Še malo, je rekla
in segla visoko med veje drevesa. Končno je s stav pobrala še zadnjo zvezdo. Pozdravljena, zvezdica, je zamrmrala in jo nežno zazibala. Vse okoli je bila tema, le iz njene do roba polne košare se je svetilo. Uspelo nam je ponosno zašepetala. Silva je odložila košaro in pogledala, kje so druge miške. Vili, Gabi, je poklicala. Mama, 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 je pritekel Vili. Našel sem Pikija, je zacvilil. Najbrž je Gabi padel iz rok. Nikjer je ne najdem. Gabi, Gabi, so klicale morske miške, a odgovora ni bilo. Zazrle so se v temo in sneg. Vili se je stresel. Kaj, če se je Gabi izgubila? Nato pa je opazil, da se v temi nekaj bledo svetlika. Gabi, je zaklical Vili. Miške so stekle proti svetlobi, ki je kipela iz košare. Kako sem vesela, da si tu, je rekla Silva in tesno objela svojo najmlajšo miško. Gabi je žarela od sreče. Prav vse zvezde sem pobrala, je zamrmrala. Odlično, moja pogumna deklica, je ponosno rekla Silva. Stric Stresnik je popeljal miške nazaj skozi pobesneli veter in sneg. Gabi in Vili sta se nenehno spotikala, saj so bile njune tačke ledeno mrzle. Nazadnje pa so le zagledali vas in zaslišali razburjene klice, pa ste le nazaj, živi in zdravi. Vaščani so pozdravili morske miške in jih zavili v tople odeje. Miške so ponosno razdelile zvezde, ki so jih nabrale, po eno za vsako hišo. Nato se je začelo bučno praznovanje. Miške so srkale vroči napitek, ki je tako dišal, da je Gabi žgečkalo v smrčku. Pele in plesale so pozno v noč. Tako razburljivega večera pa še ne, je Gabi šepnila Viliju, ko sta grizljala še tople piškote v obliki zvezdic, pečene prav za ta večer. Utrujene miške so nato odveslale domov. Morje je bilo zdaj mirno in povsod okoli zaliva so se v temo svetile nove zvezde.
Gabi se je iz tople postelje zastrmila v svojo prav posebno zvezdo, ki se je bleščala na ladijskem klunu. Lahko noč, Vili, je zašepetala, nato pa trudno zaspala in sanjala o veliki pustolovščini tistega večera. Dragi moji otroci, zdaj je čas, da tudi vi sladko zaspite. Lahko noč.